smo prejšnji teden pokazali prispevek, kako Agencija za varnost prometa izvaja projekt Sožitje, v katerem starejši vozniki obnavljajo svoje znanje o prometu, se nam poslali kar nekaj sporočil v stilu, pa kaj jim bo teorija, če voziti ne znajo. No, v resnici smo vam pokazali samo polovico vsega, drugi del je seveda praksa. V tem primeru se udeleženci, tokrat so bili to upokojenci, z inštruktorjem zapeljajo na en krajši krog, po mestu recimo, in dobijo še tam kakšne koristne informacije. Zadeva je super in najprej se obnovi pravilno sedenje, se pravi naslonjalo dovolj po konci, da je volan pravilno oddaljen, ne smemo pozabiti na varnostni pas in pa nastaviti ogledala. Se veste, če boste poskrbeli za osnovo, bo potem tudi vožnja lažja. Poti so ponavadi vsaj malo sestavljene še iz mestne vožnje, tako da je vmes tudi kakšno krožišče ali pa bolj zahtevno klasično križišče. Se veste, da se še v praksi potem pokaže tisto, kar se prej sliši na teoriji. Tudi če kolki malce nagajajo, če oči niso več tako mladostne in refleksi malce počasnejši, še ne pomeni, da vožnja ne more biti varna. Le vaditi treba dovolj pogosto, predvsem pa poslušati strokovnjake, da bo ob tem norem, modernem tempu tudi znanje še vedno sveže.